Priprava strategije, kot smo jo zdaj pripravili skupaj s preostalimi društvi, je za producente seveda verjetno najbolj efektiven dokument, ki ga lahko imamo na vsakem pogovoru, ki ga imamo z financerji in ostalimi inštitucijami, glede na to, da smo mi še najbolj v stiku s temi inštitucijami. Pričakovanja naša so seveda, da bomo imeli posluh, pričakovanja naša so, da bodo državne inštitucije zares spoštovale, da je strokovna organizacija naredila veliko delo, predvsem, ker mi poznamo situacijo tako v Evropi kot drugod, zakonsko in vse druge, da smo pripravili dokument, s katerim si lahko pomagajo in da mi smo tukaj za sodelovanje, zato da bi temu prišli hitrejš in da se ne ukvarjamo s tem, da je treba spet imeti 16 delovnih skupin, ki so včasih sestavljene malo nerodno, ampak da je pripravljen dokument, ki rabi samo akcijo. Strateški razvoj avdiovizualne industrije v Republiki Sloveniji do 2030 je publikacija, ki smo jo naredili iz razloga, da se zadnje desetletje praktično na politični ravni pogovarjamo, kaj bi mogli biti ukrepi, koliko bi mogli biti postavke proračunske, kakšne so investicije, subvencije na področju avdiovizualne industrije in vedno znova smo dobivali odgovore, da to ni z ničemer podkrepljen, da vsi ti ukrepi so tako malo v luftu. In zato smo se lani odločili, pa tudi malo na pobudo predsednika vlade, da gremo v resno izdelavo študije in potem še strategije, kako vidimo avdiovizualno industrijo do leta 2030 in smo prišli do ene publikacije, v bistvu, ki nam daje zelo jasen kažipot z 49 ukrepi, naredi zelo dobro analizo, tako evropskih kot slovenskih razmer, in iz teh podatkov v bistvu so izpeljane vse te iniciative, ki so zelo konkretne, ki vključujejo tudi kje, kaj, kako, zakaj. In z njimi želimo v bistvu ustvariti okolje, ki bo spodbudno, ki bo trajnostno, kjer bo slovenska avdiovizualna industrija ratala ena od najmodernejših in najbolj konkurenčnih. Gre za strateški načrt, strategijo ne samo za študijo, gre širše od tega. V prvem delu je študija, tam smo gledali številke so dobre. Slovenska AV industrija že zdaj v letu 2022 je ustvarila cirka 250 milijonov prihodkov. Če upoštevamo zraven še multiplikativni učink, za Slovenijo je ocenjen nekako na 1,8 krat, kar pomeni, da za vsak milijon prihodkov se v drugih industrijah izven AV industrije producira še dodatnih 0,8 krat toliko prihodkov in če teh 250 milijonov za AV industrijo multipliciramo na širši učinek, pridemo nekje na 450 milijonov evrov letnih prihodkov, tudi dobiček v rangu 27 milijonov za leto 2022 samo znotraj AV industrije. Dodana vrednost, mogoče še to omenim, na zaposlenega v AV industriji nad povprečjem tudi znotraj storitvenega sektorja, tam cirka 73 tisoč evrov na zaposlenega. Cilj za poudariti ali pa izpostaviti, z vidika prihodkov do leta 2030 želimo priti na 1 milijardo prihodkov. Veseli me, da je nastala ta študija, zaradi tega, ker daje jasno vizijo, kam mora iti celotna AV industrija v Sloveniji. Nam ustvarjalcem daje pa izjemen v bistvu poligon na nek način, kako lahko polnomočimo našo kreativnost. Smo v unikatni poziciji v slovenskem AV prostoru, ker imamo talente tako med mladimi, kot med avtorji, ki delajo, in avtorji, ki so ustvarjali zadnjih 30 let. In na ta način, če se izvrši ta strategija, mislim, da bomo lahko gledali zelo veliko dobrih in zelo zanimivih filmov, ki bodo nagovarjali tako domače občinstvo, kot seveda tudi tuje na festivalih. Strateški načrt za razvoj avdiovizualne industrije 2030 v Sloveniji pomeni verjetno enega od temeljnih mejnikov na področju, s katerim se ukvarjamo. Nadejam si, da nam bo ta strateški načrt prinesel ta nujno pomemben, ogromen korak
da ne bomo smatrani kot nek strošek države, ampak da bo prepoznan izjemen gospodarski in kulturni potencial sektorja. Kar se pa tiče samega filmskega centra in naše vključenosti in pričakovanj, ki jih ta strateški načrt na nas naslavlja, si pa izjemno želim, da se uresničijo sanje filmarjev in naše sanje, da v Sloveniji nastane ena velika krovna organizacija za področje filma, ki bo predstavljala, bom rekla, tanker ali pa letalonosilko in ne lesen čolniček, kakršnega predstavlja danes Slovenski filmski center, z vsemi kapacitetami, ki so sicer kvalitetne, ampak premajhnega obsega, da bi lahko ta sektor učinkovito pokrivali.